storitvi, tako kot Celjska 2, ali v podjetništvu, ali v bolnišnici, in pa tudi s tem, da stavimo na slovenske naravne vire, kar hrana zagotovo je del našega načina prepričevanja volivcev, da je Slovenska ljudska stranka prava izbira in da smo vredni zaupanja. Kolikšen odstotek bo za vas uspeh, kolikšen pa poraz? Vedno je uspeh, kadar izboljšaš prejšnji rezultat. To smo si zadali kot osnovni cilj. Slabih 7% je bil rezultat leta 2011. Izboljšanje tega rezultata je za nas uspeh. Kaj pravite, kaj čaka Slovence po volitvah? Po volitvah jih čaka predvsem to, kar smo tudi mi zapisali v deklaracijo 5, ki smo jo ponudili tudi ostalim strankam v podpis. Nuja po sodelovanju, določitev ključnih ciljev, ki so potrebni v Sloveniji za izhod iz te gospodarske krize, izpeljava ključnih reform in pa bistveno boljše sodelovanje politike, kot je bilo v preteklosti. V stranki stavimo na to, dokazali smo že, da znamo delovati konstruktivno, državotvorno, bodisi ali smo v koaliciji ali v opoziciji, tako kot smo v preteklosti kot opozicijska stranka podprli pokojninsko reformo, sedaj s to deklaracijo nagovarjamo ostale kolege, da se zavežejo k državotvorni drži pred volitvami in tudi po volitvah. Glede na ljudi, ki vas obkrožajo, stavite tudi na mladost? Tako je. Na listi, ki jo letošnjo leto Slovenska ljudska stranka je pripravila, je skoraj 10 ljudi, ki so stari 30 let ali manj, tako da smo dali priložnost tako mladim, ljudem, ki so zelo zanimivi, od vinske kraljice do ljudi, ki se kot mladi ukvarjajo s podjetništvom, do tistih, ki jih zanima tudi mednarodna politika in na nek način tudi dajemo priložnost in hkrati vzgajamo mlade k vrednotam, ki jih ima Slovenska ljudska stranka. Glede na to, da ne kandidirate na svojem območju, pač pa na Ljubljanskem, kaj to pomeni, ne želite več v parlament? V domačem okolju sem v zadnjih evropskih volitvah dobil v lastnem okraju 1300 preferenčnih glasov, v Posavju več kot 2000 in na ta način dobil zaupanje Posavcev, da zastopam Slovenijo v Evropskem parlamentu, kajti s preferenčnimi glasovi sem bil izvoljen. Sedaj so državne volitve, Slovenski ljudski stranki dajemo v ospredje Slovenijo, zato smo se odločili, da tako sam kot predsednik in podpredsednik nastopamo v Ljubljani, da tudi ukrepimo Slovenijo in pa tudi Slovensko ljudsko stranko v slovenskem Evropi. Najlepša hvala, veliko uspehov. Hvala vam.